Kaj naj kristijano pomeni sveta maša? Ja, kristijan, kristijano sigurno sveta maša središče življenja. Jaz sem to včasih primerjal, ko so ljudje še vedeli, danes otroci niti ne vejo, kaj je krušna peč, bila v starih hišah. Je bilo središče dogajanja v hiši. Po zimi se je vse dogajalo okrog peči. Pogovori, srečevanja, zgodbe. Kdorkoli je prišel obiski, sprejemanje ljudi. Vse se je dogajalo okrog tega. Je pomenil dom, toploto. Ko je prišel nov čas, da prvo, kar so naredili, premalo prostora je v hiši, ta mladi. In so rekli, zdaj treba centralno in so vrgli peči ven. S tem se je to središče dogajanja premaknilo. In največkrat se je premaknilo tako, kot je to danes, da ima že vsak v svoji sobi televizijo, računalnik. In ljudje smo se razpršili, smo se oddaljili. In nekaj podobnega je v življenju kristijanov Evharistija. Dokler kristijani gradimo svoje življenje na tem središču naše vere, to je na izkustvu živega Kristusa, ki vstaja z nami, toliko časa imamo kristijani svojo moč in oporo. Ko ugasne luč tabernakla, ko se cerkev zapre, potem ljudje iščemo ali pa že prej razne nadomestke. Ampak nadomestek je vedno samo nadomestek ali instant.